Oh ja. Oh ja. Stvar številka 55. Tanja Kocman. Dobrodošli, to je stvar, jaz sem Jože, ampak to sploh ni važno, kaj ti danes z nami tukaj, radijska voditeljica, TV voditeljica, stand-uperka, kolumnistka in najbrž največja strokovnjakinja v tem delu Evrope za krofe, Tanja Kocman. Jej. Živjo, Tanja. Živjo, Jože. Takoj na začetku, ja. Direktno vprašanje, si že kdaj delala karkoli za ministrstvo za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano? Ne. Ne? Ne. A pa bi rada? Pa seveda bi, kdo ne bi. Okay. Pa dejva. Potem je skrajni čas, da narediva. Veliki test jabolk izbrane kakovosti Slovenije. Da sem si navdušena, seveda sem, dajma. Pa dejva. Koliko veš o jabolkih? Toliko kot pač tipičen človek ve. Pa da so pač ti reki, ne, so fajn. Kjeri reki? Jabolko na dan odžene. Praktično karkoli. Vse slabo stran. Pa... Predvsem pa zdravnika. A res je. Ne vem, če veš, da ne bi imel težnosti, če ne bi bilo jabolka. Ja, Isaac Newton je... Jabolko? Je, seveda, on je spal ali dremo je pod jablano in mu je na glavo trešen in je bilo, what, kaj je to? Zakaj je jabolk lih name padel? Jabolko Zakaj razsvetljen. Ne vem, če veš. V svetem pismu. Eva je za frkan ladama mu dala jabolk za jest. Ja, ta jabolka so kar neočitno. Imaš najljubšo sorto? Ja, to zelene. To je meni. Mi damo tukaj ogromno enih sort. Fuji, Topaz, Zlati Deliši, Gala, Granny Smith, Jona Gold, Dreben, Evelina, Ajdaret, pa še Elstar mava, pa še jih mava, v glavnem. Kjera bova izbrala? Granny. Jaz skozi jem Topaz jabolka. Te bova dala ven. Seveda. Ker je brez veze. Tako, okej, okay, cool. Jona Gold poznamo vsi, ja. To je pa je najstarejša sorta. Idaret. Pa ja. Idaret grejo ven kar tako, ja. Zato ker je preveč jih je. Ne mora jih toliko narediti testo. Zlati Deliši. Ja, tega jaz jim vsak dan za malje. Za malico. Zdaj imava pet, imava Fuji, imava Granny Smith, imava Galo, okay. Imava Bradburn in imava Evelina. Jaz polagam upe na vas, dragi gledalci in gledalke, da boste zapisali v komentarjih, kako se Bradburn pravilno izgovori. Ja. Torej, tukaj imava zdaj izbranih pet sort jabolk izbrane kakovosti Slovenije. Dejva jih razdreti, okay. Razdreti da zadišijo. Najprej izberva zunani izgled. Torej prvi vtis. Torej... Prvi vtis, ja. Okay. Torej mis jabolk. Mis jabolk iščejo. Mis jabolk, zanimivo, lepa. Ne. A ti težkaš. Malo potipaš. Jaz ti lažje zdaj povem, da imam ja. Dve favoritini. Gala in Evelina. To je Evelina in to je Gala. Veš, že se strinjam s tabo. Tale je... Ta je tak... Robustna. Ta je zelena, ne? Torej se strinja, da je Evelina mis današnjega testa. Da. Si zato, da najprej probava zrezati vsa ta jabolka? Da, jo. Bog, ja. Začneva z Bradburnu. In Deva, jaz bom dal recimo takole... A slišiš ta zbog? Zelo lepo. Uh-huh. Jaz ti dam lepo polovičko. Hvala. A ti už pa čak ti tole denote, ali pa prav... Ti ga ne daš pa še enkrat na pol recimo? Očitno ne. Tanja, si že kdaj imela nož v rok. Taj že narejen. Zelo lepo se reže. Na Evelino. Ta pa je kar malo soka popustila vmes. Tam se je najlepši dozdravljala. Ja, res? Ja. Ne, Tanja, boš bova pa kasnej bova okus. Ne, če pa... Ta je malo bolj žilav, ja. Ta je sem za zobe. In še Galo prerežela. Ta pa je kar sama šla. Ta je zelo lepo počel. Zelo lepo je počel. In veste, kaj so lahko jabolka še? Malca! Ja, res ne, malca, odlična malca, zato ker imajo že naravno do danes sladkorja in ne belga sladkorja, ne vem, če veš. Ne, nimajo ampak belga fun sladkorja, fact. Fun fact, nimajo belga sladkorja, ampak je pač nek tako že od začetka noter, ki je zdrav tudi. Veš, kaj meni najboljš pri jabkih za malco, ker so v bistvu že narejena. Kje bova začela? Pri Fujiju? Dajva. Ravno prav sladka. A te zanima več o Fuji jabolkih? Seveda ne. Najbolj poznani po svoji sočnosti in sladkem okusu. Hrustljavo in čvrsto meso je prijetno aromatično. Ne bi se mogel bolj strinjati. Kjer ga bo naslednjega? A greva kar na zelene, a? Ojo, ta kiselkast pri okusu je nekaj, ne? Dobro je to. To je zelo dobro. Granny Smith. Značilno poudarjen kiselkast okus, sočno, sveže ter hrustljavo ob ugrizu. Kjer ga bo naprej? A bo Galo naprej? Ja. Manj kislika granji. Ma bo mehka, je. Ni toliko za zobe, pač, da bi te bolelo, ne?
Prepričan sem, da moji starši bi izbrali galo. Absolutno, jaz bi tudi domov nesla galo. Jabolko za sodobnega potrošnika. Prepričana s hrustljavim in, osvežujoče sočnim mesom, sladkim okusom in nežno aromo. Drži. Alo, Zevelino. Ja, seveda, dajva. Dobre. Lepa zunanjost in notranjost. Ta jabolko, to jabolko je takšno, kot bi mogel biti cvet. Na ven in na noter lep. Lepo. Hrustljavo, sočno, slajšega okusa, z blago kislino in značilno, prijetno aromo. To je za nas dva. Kot sva rekla, cvet bi mogel biti, kot je Evelija. Malo kisel, bolj sladek, vse dobro. Ok, zdaj pa ta. In še bourbon. Zdaj mi je razlika res v vseh. Kako? Kaj sem mislila, da smo ti jih sem prebarvali? Ja, Tanja? Jože. Jaz ne moram več dihati, ja. A mava zmagovalca? Jaz bi pri okusu šla sicer kar bolj k... A gre ni smite za to, da ti je rabo šeč, ker so mladi potrošniki na kloveni. Ja, zakaj? A bi mi rad kaj povedal? Ne, Tanja, vse je okej. Kje je moj nož z Maribora? Po drugi strani pa ne, kaj sva rekla, Evelina. Jaz se pa ne bi mogel odločiti. Jaz imam rad, čvrstost imam rad, da so malo bolj kisce, ne vem več, kjer so malo bolj kisce. Taki moški brokar, ja. Jaz bi različne. Jaz bi menil. Aha, do konč življenja, pa pride, kak pride, fajn. A sem videl še zmeru jabkih porava. A bi se strinjala, da rečemo, da so pač, da ne raba zbrat. A narediš kakšno sladico z jabki? Seveda naredim, jaz jih olupim, recimo. To se mi zdi, to je ta najboljša sladica. In če si igriv, še daš malo cimeta čez. Wow. Ti bi mogla imeti kuharsko vdajo. Sej, tudi to je naslednji korak. Moje recimo nek apple crumble, se pravi jabočni crumble, apple crumble, ne vem. Slišala. Žena naredi, noro je. Zato pa je žena. Ja. Podaj v komentarjih pa vi povejte, kjer je vaš najljubši recept z sladico z jabolki. Nekdo, ki bo dubil največ lajkov, ne vem, ali pa nekdo bo dubil, pa ste tole knjigo, Nori na jabolka, izbrane kakosti, recepti, ideje, izzivi, dejstva, anekdote. Ha! Cool! In pazi to, Tanja! Ja, Jože. Ja, jaz bom to knjigo dal zdaj tebi. Meni? Ja, tebe bom dal. Je super, hvala. Sam pa mi još mu gledati nazaj, da mu lahko poslali naprej. Ne, se hecam, ta je res tvoja. To je to, ta video. Lajkajte na vse živo platformah, kakor tudi šerajte, več šerajte, boljši ste. Predvsem pa jejte jabolka, ker so zdrava in dobra. Fun fact, kaj narediš, če si v puščavi, fuliščaš senco in vse, kar imaš, je en jabolko. Poješ ga, Jože. Ne, Tanja, vržeš ga in ker jabolko ne pade daleč od drevesa, valjda, je tam zraven in greš v senco. Dobro še. Kaj cunja. Sem še to brez skrbi, vsi ogrizki iz testa so bili uporabljeni za tale čudovit jabolčni štrudel. Kura za vse mame, ki peče najboljši jabolčni štrudel. Če hočeš jabolko, ki je top, poišči tale znak, izbrana kakovost Slovenija. Je optimalno zrel, sočen, da kar poka. Ni vseeno, da je to jabolko potovalo maksimalno 250 km. Tako rekoč sosedovega vrta in ta so itak vedno najboljša. Pridelovalci jih totalno crkljajo. Pazijo na vsebnost dušika v tleh, se izogibajo gnojilom iz komunalnih naprav, jih skladiščijo po najvišjih standardih in to vse zato, da v trgovino oziroma do tebe pridejo taka, kot da bi jih glih iz drevesa v trgov. Pa tudi pridelovalce nadzirajo. Če bi Steve Jobs poznal izbrano kakovost, bi gotovo uporabil eno izmed teh jabolk. Pa tudi Eva, če bi ona poznala izbrano kakovost, bi sigurno dala tak jabolk Adamu. Zdaj veste.